Vedno radi rečemo, kako je leto hitro naokoli, če je pa res, a ne? In bradači se bodo že zelo kmalu 12. srečali v Mokronogu in nekaj bradačev tudi ponosno zdajle stoji in brade na ogled postavi v našem studiu. To so gospod Ivan Rozman, pa Janez Rozman, Martin Kavšek, Robert Hrovat in Anton Maver, ki je župan občine Mokronog Trebelno. Pozdravljeni, gospodje. Potem imamo pa tule gospoda, ki spominja na stare čase. Zelo dolgo brado. So bile brade včasih statusni simbol? Ja, res je. Brada je bila nekako statusni simbol in tudi bila spoštljiva. In moram reči, da tudi se nekako ta tradicija vrača nazaj, kajti po uglednih restauracijah že tudi dobiš slinček za brado, da si jo ne omažeš, ko ješ kakšen dober golaž. Prinesli ste seboj še knjigo, pa nekaj, kar ste natiskali. Marsikaj zanimivega, tole bom odložil od rok, ampak povedal bi takole, ne. Vesel sem in ponosen, da se je tudi moja ideja v prid bradačem doprinesla s tem, da smo uvedli kostumirano bradaško zastopstvo in moram reči, da nekako vsako leto si izberemo en nov lik, vsaj jaz, in letos predstavljam nekako rdečo nit za 8. februar, kulturni praznik, in rdeča nit bi bila tudi Prešeren. Seveda ne igram vlogo Prešerna, ampak dejansko vlogo blaznika, tiskarja, kateri je tiskal Prešernovo Zdravljico. In med drugim bom izkoristil tudi to priložnost, da vam ob današnjem prazniku izročim, vašem prazniku, vam izročim eno takole Prešernovo Zdravljico, katera je rokopisno narejena, zapečatena, kajti marsikateri ne ve, zakaj je ta Zdravljica tudi prečrtana. Joj, gospod Rozman, hvala lepa. Malenkost, to je za vas posebno, za vas pa kot ekipo, pa še eno takole zraven. Hvala lepa. Povedal bi še to. Kaj pa piše tamle na tistem natiskanem listu, a to je vabilo za bradače? Ja, tole je prijavnica, kajti pozabil sem pri vsej tej zadregi, sem pozabil poslati še po pošti prijavnico za bradače. In zato bom to izkoristil, ker je moje pismo večkrat večje, bom izkoristil in gospodu županu izročil, da bo tole v hitri pošti oddal na komisijo. Hvala lepa, hvala lepa. Zelo lepo. Hvala lepa vam. Tako, zdaj pa vemo vse, naj vam brada prinese prestižni naslov. Hvala lepa.